Intimno, ekskluzivno, po Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalce, dobro večer, sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami Karin Ježovita, numerologinja. Pozdravljena, Karin. Dobro večer. Dej, si mi, strogo si mi zabičala, ne, da bom paziti, da bom povedal, da si numerologinja. Ne. Da niti slučajno ne rečem, da si vedeževalka. Ne. Ja, v bistvu sem lepo prosila, ne, ja. Zakaj verjetno. Ne? Ja, to me zanima zdaj ta razlika, namreč, ker zdaj, pač koliko jaz poznam vas, ki delujete podobno, ne, recimo ti si zdaj numerologinja, ne, Deni Schmidt je vedeževalec, ne, Ema Kurent, naprimer, ne, pa je astrologinja, ne. Zdaj, zvezde imajo, se pravi, v zvezde je pač označeno kot astrologija, številke so kot numerologija, jaz namreč delam s številkami, Deni pa mislim, da dela s kartami, če se ne motim. S kartami, ja, ja. No in potem pa se to lahko recimo imenuje vedeževanje. Numerologija kot takšna se pa sama po sebi ukvarja z številkami in zato sem tudi prosila, če se me lahko tako naslavlja. Aha, vsi nekako, bom rekel, kaj napovedujete, usode, ne, ali kako? Napovedujemo dogodke. Te razne vede, ja. Ja, v bistvu vse to je povezano s prihodnostjo, absolutno. Zdaj mislim, da tudi vse tehnike, odvisno od tega seveda, koliko jih usvojiš, na kakšen način, lahko vedno tudi pripeljajo do istega cilja, zakaj ne. Ampak, ne vem, jaz sem se recimo zelo v številkah najdla. Moram reči, da so mi številke nekako zelo domače. In rada delam. No, številkami se rada igram, zelo veliko je v bistvu. Kaj si, matematika kako? Pa po eni strani mogoče tudi, no? Mogoče tudi, ampak številke ponujajo neskončno možnosti, za katere se mi zdi, da se včasih ljudje niti ne zavedajo, ne? V življenju, koliko nam lahko prinesajo, nas upozarjajo, je seveda absolutno drugače kot astrologija, ampak jaz sem recimo prijateljico, zelo dobro astrologinjo, ki ni znana slovenski javnosti in jo je, kadar kombinirava recimo numerologija, astrologija, se kar najdeva, ne, se to je zelo zanimivo, ne, ker v bistvu vse astrologija ima tudi hiše, ki so od 1 do 12, tukaj pač v bistvu je numerologija, s katero se ukvarjam od 1 do 9, imam tudi, zdaj uporabljam ta karizmatična števila 11, 22 in 33, se pa zdaj v bistvu dodatno seveda izpopolnjujem v teh dvomestnih številih, to pa pride v bistvu v leto 2015. Se mi zdi zelo takšna veda, no, ki nikoli nima konca. Ampak, zdaj, vsi pa ste vi, ne, zdaj, pač bom rekel, zdaj sem samo tako predstavnike teh, kako bi rekel, teh ved, ne, naštev, ne, vsi se pa zelo občutljivi, ne, to, da se vam pravilno, pač, da se pravilno reče, kaj točno ste, ne, zakaj, recimo, takšna občutljivost? Recimo, zakaj se ne bi jaz, recimo, smel zmotiti, ne, dobro, tako se ne smem zmotiti, ampak zakaj se, recimo, ne bi smel zmotiti, pa reči, da si vedeževalka? Mislim, s čem bi te to, kako bi rekel, prizadelo? A je to tako, kada bi, mislim, a je to tako, kada bi nekemu odvetniku rekel, da je zdravnik ali obratno ali kako? Ne, ni tako, ne? Ne, ampak preprosto, glede na to, meni ne bi bil problem, če bi jaz recimo s kartami delala, ne, bi mi težko recimo rekli kartolog, bi izgledali smešno, ne, ampak ker pa delam s številkami in ker delam to že toliko let, se mi pa zdi, da v bistvu, če je to, če so številke v tej smeri numerologija, potem sem jaz numerolog. Čist mislim preprosto. In zdaj, komu recimo od vas, ne, glede napovedovanja prihodnosti, glede to uporabljate različne tehnologije, lahko ljudje, kako veko, najbolj zaupajo? Pa jaz pa tukaj vendarle dajem prednost s njim, se pravi, odločitev je vedno na strani ljudi. In tisto, kar njim paše, tisto, kar njim ustreza, tisto, kar je njim fajn, potem pač tako poiščajo pomoč. Jaz nimam s tem nobenih težav, niti nikoli nobenega ne silim v nekaj recimo, da mora priti k meni ali karkoli, ker v sami osnovi mi moramo vedeti, da na nek način se vsi bojimo prihodnosti oziroma nekaj izvedeti, kaj se bo nekomu dogodilo, predvsem to, če so bližnji. Že imeti poguma, ne? Da sploh zaupaš nekomu, da ti lahko nekaj pač pove, da ti lahko svetuje, da ti lahko v bistvu da neke smernice. Jaz bi tukaj mogoče prej rekla, da pri tem mojem delu gre za neke smernice, seveda tudi smernice, seveda tudi posledično povezane potem z dogodki, ki se dogajajo v bližnji prihodnosti ali daljni prihodnosti. Ampak tukaj jaz mislim, da je odločitev na ljudeh samih. No? In oni morajo zaupati sebi,
k komu bodo šli, če bodo v nekem trenutku v življenju pravzaprav potrebovali sploh to pomoč. So pa tudi ljudje, a ne, ki na to ne dajo nič, nič narobe. Super, mislim, pa pač živijo, a ne. Tako da... Tako se, sej, malo si nekako to že se mi ti povedala, no? Ampak se mi ti, da ljudje tako radi bi kaj izvedeli, ne, oseb, ne, kaj se bo dogajalo z nami ali pa s temi, ki jih poznamo, pa malo nas je strah, ne, izvedeti, ne. Pa ljudje smo kar zelo radovedna bitja, ne. Zelo težko je, recimo, sprejeti, ne vem, jaz bom zdaj dala recimo primer, je ena oseba zaljubljena v nekoga drugega in se boji izvedeti, kaj pa če bo rekla ne, a ne, iz tega pa ne bo nič. V bistvu ta negacija, ja, ampak to predvsem ljudje, ki se na nek način bojijo nasploh življenja, ne, to sem jaz zelo opazila. Se pravi, tisti, ki jih je strah življenja, tisti, ki so nekako kar obstali v nekih preteklih dejanjih, se veliko o tem pogovarjajo in se kar vrtijo v tem nekem začaranem krogu, potem zelo težko tudi seveda miselno lahko pristopijo to mejo, no. Se to me zanima, zdaj, recimo, kakšna, ne bom zdaj uporabil napačnega zadaja, kakšna kategorija ljudi, recimo, hodi k vam, bogati, revni, kdo hodi k vam, izobraženi, manj izobraženi? No, to je zelo zanimivo, a ne? Vsi sloji ljudi. Vsi. Vsi sloji ljudi. In tisto, kar je pa morda za mene najbolj fascinantno, ne, glede na čas, v katerem živimo, pa je to v bistvu, da je ta sreča, se pravi in ljubezen, še vedno na prvem mestu, da finance niso nikoli tako premagale želje po ljubezni, po tej osebni sreči in da tudi v teh hudih časih mene to zelo veseli. To pomeni, da so ljudje srčni, da imajo srce in da v bistvu kljub temu, kakšna je situacija, na nek način v sebi rabijo ta svoj notranji mir. In jaz mislim, da ka ta notranji mir doživiš... Jaz pa razumem, zdaj hodijo ljudje k tebi, predvsem, ljudje, ki hodijo v tebi, predvsem zanima o tem, kaj se bo dogajalo z ljubeznjo. Govorim zdaj, se pravi, na splošno, ne? Ampak tiste, kjer pa so v bistvu poslovne napovedi, to je povsem ločen segment, je pa absolutno, ne govorimo o ljubezni, ampak govorimo o stvareh, ki so ne povezane samo z delom, povezane tudi z denarjem, povezane s podpisi razno raznih pogodb. To so pa pač v bistvu druge stvari, ampak na koncu koncev, tudi kadar dajem poslovne napovedi poslovnežem, ne, je zagotovo zadnje dva vprašanja. Deva pa vseeno, ne, ali lahko še malce pogledava, ne. Ampak ljudje smo taki, tako da nič to, narobe. Kaj, potem skupni račun za tole, kako, ne? Ja, tako, no. Jaz to blazno rada delam. Meni je zelo lepo, to bi rada povedala, res. Ljudje, ko pridejo v nekem strahu, ker absolutno je to nek strah na nekatere stvari, na katere morda nisi niti pripravljen, ne veš, kaj te pravzaprav čaka, se tudi zjokajo vmesa, ne, ampak potem, ko gre ven z nasmehom, ko gre z občutkom, se pravi tistim, da pa vendarle, ja, bodo spremembe se dogodile, se mi zdi pa to tako, no, fenomenalno. Ja, pa je vsak z nasmehom ven nekako? Ja. Kaj dajaš, kako bi rekel, lepe napovedi? Jaz sem znana zelo potem, da ne dajem samo lepih napovedi, a ne? Da dejansko povem tudi tisto, kar je slabo, ampak v vsakem slabem, v vsaki slabi situaciji jaz vedno najdem dobro. Ne, sej, če se nam slabe stvari recimo dogajajo v življenju, se ti ne bodo dogajale skoz. Ne? Nekje se ustavi in jaz vedno rečem, ko si v peklu, hodi čez pekel, pojdi naprej, ker tako ali tako prideš enkrat do konca. In ja, grejo nasmejani, grejo v bistvu pomirjeni sami seboj, no, in to je ta njihov nasmeh, ma super je, res, jaz sem tako vesela, sploh pa, ko se vrnejo, ne. Aha, sploh to je priznanje, ne? Ja, ja, seveda, ali pa, ko napišejo, lej, mislim, ne znam, jaz sploh ne znam tega povedati. To je mogoče, ne, nekdo misli, aha, pa hodijo, ne vem, pa so to terapije, pa to kot pri psihiatru. Jaz ne dovolim 6 mesecev, da se k meni pride, če niso to poslovne napovedi in če to ne zahtevajo, se pravi, neke urgence. Ampak 6 mesecev ne. Moraš počakati, da se ti neke stvari odvijajo, ker nekaj je, ne, ljudje včasih z neko težo, ki jo nosimo v preteklosti, preprosto, prepočasi delamo korake, ki so nam seveda že namenjeni v prihodnosti, ali pa se ustrašimo,
In veliko krat rajše naredimo dva velika ovinka, kot pa v bistvu, da bi sekali recimo vse en ovink tukaj predvsem. Ampak ljudje si želijo spreminjati svojo prihodnost, se pravi, si želijo spremeniti tisto, kar so naredili v preteklosti kot napako. In jaz jih občudujem, ker pobrati se iz neke slabe situacije, recimo imeti toliko poguma, to pravzaprav ne zmore vsak. Res. To se strinjam, ja. Za trenutek prekinjam, greva na oglase, pa se vedemo k temu takoj po oglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot. Pogovarjamo se z numerologinjo v kavarni Žuvita. Zdaj, prej ste omenili velik teh poslovnih napovedi, ne? Ki jih tudi, če jaz razumem, pogosteje sprejemate. Ne? Se pravi, če jaz recimo kot neposlovnež pridem k vam na seanso, ne? Potem lahko pridem šele čez 6 mesecev, to drži. Ja. Ne? Zdaj pa, če bi bil pa poslovnež, ne? Pa potrebujem neko napoved, pa lahko pridem prej, kako? Ja, ja, seveda. Pa to me zanima, koliko je teh poslovnih napovedi? Je, procentualno veliko ne, jih je. Ja, mislim, ja, to, veliko. Kaj, vsak dan trije veliko, poslovnež, kako? Veliko. Mislim, zdaj v številkah ne bom govorila, ampak jih je veliko. Vse si numerologinja, ne? Ja, ampak neke stvari vendarle. No, jaz bom rekla, da ja, teh poslovnih napovedi se pravi, je veliko. A več kot jih je bilo včasih, recimo? Ja. Recimo v zadnjem letu pa pol bi rekla, da jih je več, ja. Bi rekla, da jih je več, ampak to so res stroge, to je stroga analiza, to je res tista preciznost, natančnost in glede na to, da v bistvu tudi poslovneži nekako živijo v zelo norem tempu, ko se lahko stvari iz dneva v dan spreminjajo, tukaj potem jaz recimo preko Skype-a ogromno delam, ne? Zato ker je hitreje, lažje, ker so oni tudi v tujini in tako naprej. Tako da ja, iz tega vidika poslovne napovedi. Kaj pa želijo? Kaj, kaj to? Bo podpisana pogodba, ali kakšen bo dobiček, ali bo nekdo sklenil nek posel? Kaj, kaj izkašujejo? Predvsem je tisto, kar je pri poslovnežih je najbolj pomembno, se pravi, ta čas od dogovorov do podpisa. Aha, ne? Kaj to bolj, ker, kako? Ja, zato, ker mi dogovarjamo se lahko celo življenje, ne? Ali pa neko obdobje, pa potem na koncu nič ni. Predvsem to potem, kdaj so dobri dnevi, da se podpiše glede na, se pravi, rojstni datum lastnika, potem glede na to, kdaj je bila firma ustanovljena in tako naprej, kdaj so se pogovori začeli. To v bistvu vse kombinacija številk, ki potem da. Potem narediš nekakšne, ko bi rekel, nek izračunek, neko projekcijo, ja. Ne? Na tak način, tako da to in pa predvsem tudi, koliko lahko recimo časa porabijo od nekega resnega dogovora do pogodbe, se splača, se ne splača v narekovajih, ne. Tukaj v bistvu, pri denarju so oni tako jasni, ne, se že v začetku dogovarjajo, koliko bo kaj ob podpisu pogodbe, tako da tukaj ni, ne. Prej bi rekla, se pravi, ta čas, ta manevrski prostor in če se to dejansko splača. Recimo zdaj se že decembra meseca, ne, se že delajo analize za 2015 površne, ne. Potem pa pač v bistvu iz tedna v teden, če karkoli zelo zanimivega, zelo nujnega, tudi in tako, tako da, luštno, no. A zdaj, kaj je, vodstvo Telekoma je zdaj prišlo te vprašati, komu se bo podal ta Telekoma, ne, kako so? Joj, v tem, kdo hodi k meni. To pa ne, ne? Ne, to pa res ne bi, zato ker tisti, ki sami povedo, povedo, nimajo... Ja, pa še nisem slišal, da bi nekdo rekel, da je bil pri Karin in jo spraševal, ali pa sem ja, še videl, ne vem. Ja, jaz mislim, da je tudi že bilo, no, ampak jaz tukaj zelo dopuščam, ker jaz se pojavljam tako rekoč v obliki skrite svetovalke, dejva temu tako reč in zakaj potem izpostavljati, ne? Ker vendarle to, s čimer se jaz ukvarjam, še vedno pri nas ni priznano, ne vem, da bi recimo mene nekdo s seboj vzel na sestanek, jaz bom povedala zdaj čisti primer, pa bi jaz sedela tudi za tisto ovalno mizo, poslušala in tako naprej potem dala mnenje, kar je zunaj recimo že povsem normalno. Tukaj so se recimo v Srbiji, so se zdaj kar malo bolj sprostili, kar se tega tiče. Pri nas pa pač počasi, ampak bo, ne, zakaj? Se v bistvu, če si dober v tem, se pravi, če znaš svetovati, če znaš pokazati smernice, zakaj potem ne? Pa ne govorim zdaj tukaj samo poslovnežem. Tudi povsem preprostim ljudem, ki imajo mogoče samo osnovno šolo, ne? Ampak, ko rabijo... Ema Kurent, ki je bila pred časom tukaj na intervjuju, mi je pa rekla, da astrologi v Združenih državah Amerike na Wall Streetu, ki se ukvarjajo s temi poslovnimi projekcijami, so v glavnem moški, ne? Ne ženske.
To, zakaj je rekla, to zdaj ne vem, ampak jaz poznam tudi v Ameriki, se pravi ženske, ki so dobre, tako da jaz o tem nisem slišala. No? Jaz bi samo rekla, da v Dubaju je mal problem, se pravi komunikacija moški-ženska, oni formalno v bistvu že iz same svoje vere, ki izhajajo, lažje komunicirajo z moškimi. Čakaj, to v Dubaju delaš kako? Tudi, ja, tudi. A tudi? Ampak zdaj, to zdaj že nekaj časa. Ja, nisem vedel. Ja, ja. Ja, ja. Kaj, ja. Potuješ tja ali po Skype? In potujem tja in po Skype. In ti ja. Pa, kaj, ti pa lahko, mislim, tebi pa ne, sej, tam je recimo ta problema, ne. Pa nekateri, jaz v bistvu svetujem ne, tako, recimo, skrito, zato imam tudi v pogodbi vedno definirano, kaj lahko in česa ne smem povedati. To je pa pomembno v tem tvojem poklicu, ne, recimo, da je tako, kako bi rekel, da je dama atraktivna, ne, tako kot ti, recimo, ne. Je to pomembno? Ja, da si urejen, seveda, da ja. Ne. Poslovni svet vendarle se mi zdi, da zahteva nek kodeks, neko etiko. Jaz nikoli ne pridem na kakršenkoli sestanek v mini krilu, recimo, in tako naprej. Tako da to pač je samo spoštovanje, tako kot recimo danes, ko sem prišla v vašo oddajo, v bistvu to je izključno samo spoštovanje in se mi zdi, da je to zelo en tak pomemben podatek, no, ki to, ga človek da. To, ki že pomembno smo oba očenini, kako? Ne, zelo lepa smo oba. Ni pa to nač ne zelo problem. Ne, ne, ne. Koliko pa so, zdaj, koliko pa so tarife tem poslovnežem? To je čisto odvisno, včasih je tarifa, ki je povezana, se pravi, izključno samo s ceno kot takšno, včasih se pa vzamajo procenti od podpisane pogodbe. Predvidevam, da je to tvoj boljši del prihodkov, ne? Večji del prihodkov, da je ta na nek način ja, no? Na nek način ja, ja. Ja, vidim, da si se nasmejala, ja. Poglej, je ta ekonomska kriza, ki je finančna, to zdaj, kaj je povzroči za vas, recimo, numerologe, povedeževalce, pastologe? Večji naval, večje prihodke ali manj? Pa jaz bi rekla, da tukaj no, se stvari ne spreminjajo. Res se ne. Vsi mislijo, zdaj, ko je kriza, ne, ja. Zdaj bodo pa vsi leteli, zdaj pa je to vse pri meni. No, jaz moram reči, ta nekak nivo, ki ga držim, ostaja isti. Ne. Mogoče bolj sprašujejo, zdaj, ko pridejo recimo na te osebne konzultacije, bolj sprašujejo, bolj natančno, bolj izrazito, za več oseb jih zanima. Včasih je bilo pa tako, ne, so prišli pa samo zase, pa mogoče še za dva, pa adijo, pa hvala lepa. Ne. Zdaj imajo pa tako in je všeč, zelo izdelano imajo, kar pridejo z nekim načrtom. Jaz tudi mislim, da sem edina, ki dovolim, da snemajo, da lahko vse posnamejo, tako da... Pa ta tvoj, kako bi rekel, ta tvoj dialog, ne vajen dialog, pa ja. To posnamejo. Pa to. Ja, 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 ja. Se ti si zelo budetna, ne? Mislim, znaš, kot vidim, spremljam to tvojo kariero, tako daleč, čas si malo bliže, čas si malo dlje, znaš ne povezati, kako bi rekel, numerologinjo za denarje, ne? Pa jaz bom temu tako rekla, no. Se to je... Ne, se to je sestavni del verjetno, ne? To absolutno, ampak... Če ljudje ne bi verjeli, ne, se pravi, če ljudje na nek način ne bi začeli si želeti živeti boljše. Recimo tudi revija K, a ne, ima slogan, začnite ta živeti. Ta tvoja nova revija. Ja, ja, ja. Ne, ni moja revija. No. Dobro, jaz sem ustanoviteljica, ampak je tukaj ekipa za mano, ki vendarle... Ne. Prvo številko, ki sem jaz pogledal, bi šlo rekel, da je tvoja revija. Bila si na naslovnici, ne? Ja. Intervju je bil s tabo, ne, povedal verjetno še okay. Kaj je s tabo. Prva številka ja. Je, ja, intervju mene pa kot takšna. To povedam, da je kaj, ne? Ja, ja ampak to ni zdaj revija, se pravi moja. To tudi, da si ne bi kdo mislil, zdaj neka narcisoidno, zato ker sem jaz na naslovnice zdaj tudi tretje številke in tudi četrte, pete bom, zato ha, ker vedno slogan... Vedno bo smo naslovnici. Ja. Si ampak pa mislim, da še Huck Hefner ni bil, ne, ki je bil... Ne. On sploh ni bil, ja. Ne, preprosto zato, ker... Se pravi, revija na nek način predstavlja mene, moje delo in glede na to, koliko imam na Facebooku sledilcev in to vsakodnevno, se pravi, teh aktivnih sledilcev in da so preko mene uspeli začeti spreminjati svoje življenje, da ga zdaj preko revije, revija niso samo napovedi, a ne? Ampak to je v bistvu lifestyle revija, kjer najdejo z različnimi, se pravi, iz različnih področij svojega življenja, strokovnjaki, ki delajo seveda za to, se pravi, odgovore. Nič ni lepšega, ne vem, jaz sem ravno dobila v soboto sliko iz terase, iz rovinja, iz hotela, kako lepo prebirajo mojo revijo. Zakaj ne, ne? Mi je pa zelo zanimivo tudi to, da
vse, kar je zajeto notri, ne, shrani si, ker vedno ti bo prišlo prav. Vedno. To ni tračrevija, ne govorimo o prolivih, rubrik nimamo. Tudi tračrevije pridejo večkrat, ampak dobro. Ja, ampak tračrevijo lahko tudi zavržeš, dajmo temu tako rečemo. Ampak preprosto to je revija, s katero živiš, se spreminjaš in s katero v bistvu pravzaprav izboljšuješ na nek način tudi svoje popadne, življenje. Ta revija, ja. Ne, če smo komaj začeli, komaj začeli, smo res zadovoljni. Je to poslovni projekt ali je to pač revija zato, ker si jo ti lahko prevoščiš, pa tudi malo, kako bi, ko sebe promoviraš? To je strogo poslovni projekt. To ni nastalo čez noč. Nič pri meni ne nastane čez noč, čeprav morda zgleda, prvi vtis je lahko takšen. Aha, knjiga, zdaj pa revija, kaj si bo pa še nezmislena. Zelo malo ljudi v bistvu ve, koliko enega trdega dela, koliko enega zaupanja, koliko enih tednov in mesecev je pred tem uloženega in seveda potem tudi tekom, zdaj gre tretja revija ven, koliko je tukaj tega notri, ne? In ekipa, ki sem jo zbrala za to revijo, je posebna. Vsak je samo svoj, vsak je drugačen, takšna kot sem jaz in se mi zdi, da smo se blazno najdeli. No, tako da ne, jaz z mojo revijo kar predvidevam lepe čase. Greva malo zdaj na to tvojo mariborsko avanturo za Francem Kanglerjem. Prej si rekel, da se stvari pri tebi ne zgodijo čez noč. No, kako je prišlo pa do tega, da si začela sodelovati, ne, z mariborskim županom? Mislim, zakaj ne recimo z ljubljanskim, pa z Medvota, pa ne vem, z Kopra? Zakaj greš s Francem Kanglerjem? Zdaj, glede na to, da ta zadeva pravno-formalno še ni zaključena, ne, bom jaz po nasvetu res mojega odvetnika, tudi do zdaj nobenih izjav, ravno zaradi tega nisem dajala, ko bo ta zgodba zaključena. Misliš, ta sodni postopek? Ta sodni postopek. Ko bo to zaključeno, bom jaz povedala svojo zgodbo. Jaz bi samo rada nekaj povedala, ne, kar so na nek način... Jaz sem te pa vprašal, zakaj si se takrat ravno za Kanglerja odločila, ne? Jaz se nisem odločila za gospoda Kanglerja. Ja. To je povsem... Ni pravo vprašanje. Ampak kako pa? Ne. Kdo pa ni rekel, da še kakšen od drugih županov, recimo, zdaj ne potrebuje, ne, moje pomoči, ampak ne gre tukaj za... Ne gre tukaj zdaj za to, ne. Gre za to v bistvu, da... Ne, hoče imeti, se je bila tudi na nek način fizična selitev v Maribor, ne, to mislim, ne, ni bilo tako. Ja, to je bilo samo za pač neko obdobje. Vi morate vendarle vedeti, da sem jaz ustvarjala na NET TV-ju, da sem jaz že prej imela poslovne prostore v Mariboru. To ni bilo čez noč ali pa da bi si jaz, ne. Tukaj je bil samo sklop nekih dogodkov, ki je pripeljal v bistvu do tega, da sem neko krajše obdobje preživela v Mariboru, ne. Pa ti je mogoče žal, recimo, zdaj po vsem tem, da si šla v to avanturo s Kanglerjem. Ne. Ker zdaj tisto verjetno ni prijetno, ne, tam, kako bi rekel, posedanje po sodnih dvoranah, ne, in vse te stvari, to so, to sami z vlastnim izkušnjem vem, da to niso prijetne stvari, ne. Ne, zato ker jaz v bistvu v nobenem momentu... Nisem razumel nekaj. Ni mi žal. Ni ti žal, ja, to so. Seveda bi neke stvari spremenila, če bi lahko, ampak jaz se v tej situaciji nikoli nisem počutila kot žrtev, ker če bi se, potem bi lahko samo se usedla, ne, pa sama sabo se pogovarjala. Jaz bi prej rekla, to je bila izkušnja, ki sem jo mogla doživeti, ki me je naredila drugačno, spremenila. Mi je absolutno dala tudi neke lekcije, ampak... In te pa utrdila tudi, ne? Zelo. Zelo, no. Zelo. Pa predvsem to, če lahko povem, lepo prosim, glede na to, da mi do zdaj res nihče, mislim, nisem imela priložnosti, to stanovanje, v katerem sem jaz bivala, seveda to službeno stanovanje, to nikoli in nikdar ni bilo namenjeno nobenemu invalidu. In novinari so blazno predstavljali, da je bilo to stanovanje namenjeno invalidu, oziroma ali pa njim več, kakorkoli družini. To je bilo dvoetažno stanovanje, v katerem invalidi, se pravi, sploh ne bi mogli normalno funkcionirati. In sem prav zdaj vesela, ker me je ta teden poklicala bivša soseda in je povedala, da je stanovanje končno spet vseljeno. Tako da, kdo je notri... Kdo pa se vseljil zdaj? Ja. Ne vem. Sem samo rekla, če so zadovoljni. Ja, je rekla, da ja, da so lušni, tisti, ki so notri. Če pa ti stanovanje zapustila, ne? Ja. Kaj, zato, ker si se pač odločila za selitev izven Maribora, ali ker si vedela, da te bodo poskušali, pregledam, spraviti ven iz tega stanovanja, ali kako? To stanovanje sem jaz skušala tudi odkupiti.
Ne? Takrat, ko si bila še... Takrat, ko sem bila, tudi uradna cenitev z nepremičninsko agencijo do doma je bila narejena in tako naprej, ampak potem se ni uspelo posledično zaradi vsega, kar se je dogajalo. In potem sem odšla ven iz Maribora. Ja, padla je v nekem trenutku odločitev, da je to dobra poteza, ne samo zaradi mene, ne? Mi odrasli, vendarle marsikaj lahko preživimo. Tukaj je vendarle moj mladoleten otrok. In zaščititi njega je pač na tak način bilo tudi potrebno, tako da... Ne, jaz gledam to pač izkušnja. Ampak si bila zdaj v teh, ne, verjetno si imela veliko teh telefonskih klicev novinarjev, predvidevam, ne. Tudi ljudje te verjetno poznajo na ulici, ne, pa tako. Ampak si bila kar, kako bi rekel, zelo zadržana, ne. Mislim, si bila, kako bi rekel, straight, ne. Nisi nič, mislim, si bila tako nek resen, kako bi rekel, odnos si imela zdaj do vsega tega postopka, ne. Ni bilo do kakšnih senzacionalističnih izjav, obtoževanj, karkoli, ne. Sej, tukaj se jaz nisem imela čemu zasmejati, glede na to, da so se zaradi političnih igric v bistvu kopja lomila na mojemu hrbtu. Pa se res nisem imela kaj zasmejati, se mi pa niti ni zdelo potrebno, se pravi, kar govoriti neke stvari, za katere sem vedela, da jih ne bodo objavili, če je kamera tekla, sem vedela, da jih bodo rezali in tukaj pač preprosto sem si rekla, čas vedno, ne, najtežje je sedeti ob reki in čakati. In jaz sem se zdaj to končno v mojem življenju naučila, to učim tudi vse ostale, se pravi, tele moje in prišel bo čas, ko bo v bistvu potem ta zgodba dejansko tudi pojasnjena tako, kot se je dejansko tudi dogajala. No, kako pa misliš, da bi se mogla zdaj na koncu odviti ta zgodba? Recimo v enem stavku, dveh stavkih. Kaj pravi, da bo pojasnjena tako, kot se je v resnici dogajala? Ja, se pravi, da tudi zdaj na prvi stopnji, ponovno glede na to, da je vrnjena na prvo stopnjo, jaz mislim, da ne bo nobenih težav in da bo ta sodba res v celoti tudi padla. No. A z vsem Kanglerjem se še kaj vidite? Ne. Nač, samo na... Zdaj sem se nasmejala tako, kot da ja, ne. Ne, samo na sodni, verjetno tam, ne, na tistih obravnavah sta se videvala, ne. To pa zdaj verjetno, ko bom povabljena za pričo, ko se bo ponovno to sojenje odprlo. In zdaj mi povej, a je težka vrnitev iz Maribora v Ljubljano? Pa ne, sej sem Ljubljančanka. Pustimo, da je moja mama Štajerka, oče Primorc. Aha, takšna kombinacija je. Ja, ampak jaz sem vedno živela v bistvu v Ljubljani. Zdaj vidim, da nimava skupaj samo črne obleke, ne? Zdaj imava še kombinacijo staršev skupnjega. Resno? Moja mama je Štajerka, pa oče Primorc. Aha, ja? No, evo. S tem, da naša dva zdaj živita na morju. Aha. Ja. Skratka, ti ni bilo težko, ne? Ne, jaz tudi ne jemljam, včasih nekateri ljudje zelo težko delajo neke prelomnice v življenju, ne vem, selitve, potem spremembe, recimo služb in tako naprej. Zlasti Slovenci. Se zelo radi držijo. Zlasti Slovenci, ne? Ja. Moraš iti v svet, ne? Moraš probati, moraš si drzant narediti spremembo, ker na koncu koncev, jaz vedno rečem moji prijateljci, ko bomo sedeli na klopci, a ne, na stara leta, nam bo žal samo za stvari, ki jih nismo uspeli narediti, ne, ali pa vse poskušati narediti. In to se mi zdi, no, v teh, recimo zdaj, kriznih časih, ne, vsi pač seveda mislijo, da zdaj bo šlo še vse k vragu, ravno zdaj je na nek način priložnost, da uspeš. Zdaj se vidi, iz kjerga te stasi. Rekla si tujina, ne, a bi ti lahko uspela v tujini? Za tem svojim poklicem. Zdaj, ja, dobro, ja. Se v Kuvajtu že delaš, ne? Če jaz pa razumem, ne? Ja, glede na to, da v bistvu odhajamo na ameriški trg, aha, tudi prav v celoti, se pravi kot numerologija Skarin, ta Facebook stran in tako naprej za leto 2015. A to pa nisem vedel, ja. V angleščini pa gledam, ne? Ja, ja, vse potem, ja. Nasploh tujina se mi zdi... Čakaj, ameriški trg je pa tako velik, ne, imamo še par sekunde v glasu, ne? Aha, da bom prekinil, ja, ja, zelo je velik. Pa se potem vrneva na ameriški trg, okay. Glasi v glas. Okay. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z Karin Živita, numerologinjo. Skratka, odhajaš na ameriški trg. Ja, to nam je cilj za leto 2015. Na ameriški trg. Ampak v bistvu najprej seveda preko Facebooka, tukaj potem bomo videli zdaj, kako se bodo stvari odvijale. Imamo neke načrte seveda tudi, ki so povezane s tujino, vseh ne bom izdala. Slovenija je zelo majhen trg. Pa to pomeni, kaj zdaj recimo, kaj to pomeni? Dobro, pač praviš, nekateri svoji ne boš izdala, ampak z Facebook stranjo odhajaš na ameriški trg. Kaj to približno pomeni? Se pravi, sama predstavitev Facebook in Instagram še vedno igrata zelo pomembno vlogo v prepoznavnosti nekoga. In predvsem, to je prvi ta korak. Naslednje pa selitev, ali kako?
Ne, jaz mislim, da enkrat bom živela v tujini, no? Ampak ne v neki gužvi, ne v nekih stolpnicah, ampak nekje v morju, tako da to je moja želja. Tujina sama po sebi je tako že postavljena. V zadnjem letu in pol smo postavili kar nekaj točk, mi namreč tudi odhajamo. Zdaj, če nam uspe, ker smo v pregovorih ravno z dubajskim hotelom, bomo peljali zgodaj spomladi tudi moje, se pravi v Dubaj, potem odhajamo na križarjenje, odhajamo na Bali za mesec dni. To, mislim, to so vse poslovni aranžmaji. To vse poslovni aranžmaji. Prej sem se jaz zmotil, jaz sem pomotil majko Kuvajt, ne, je Dubaj, ne? Dubaj, ja. Tako da tujina že sama po sebi, ne? Slovenija je v tem, se pravi, segmentu, kjer živijo moje sanje na nek način majhna, ampak še vedno absolutno dovolj velika, da jaz lahko ustvarjam, da uživam in vedno moram reči, jaz veliko potujem, ampak vedno, ko se vrnem, vedno, ko grem čez mejo, ne, sem doma. To je tako zelo zanimivo, ne, ta, to, kar imam v sebi in lepo je. Zdaj, če mi pa res, da bi Slovenijo prav zapustila za vedno, to pa zelo težko, no? Ker se mi zdi, da imamo čisto lušno klimo tukaj, pustimo zdaj gospodarsko-politično, ampak samo po sebi je Slovenija zelo lepa. To, kar si od zunaj pol malo vidiš, ne? Zdaj, kaj in predno greš, mislim, to časa se poznava, ne? Pa predno odideš v Ameriko. Vsem te mora nekaj vprašati, no, ampak pa dolgo se poznava, ampak malo se poznava, ne? Mislim, kdo je pravzaprav Karin, zdaj, pol, kar neha z numerologijo? Prevedam, da nekaj nehaš kdaj, ne? Ja, zdaj zadnje čase je zelo malo, ker sem kar zelo upeta, no, v te stvari. Pa jaz sem v bistvu zelo enostaven. Se pogovarjal s kolegi novina in niče te pravzaprav dobro ne pozna. Vsi rečejo, aha, Karin, vzdrževanje, numerologija, Franz Kangler in tako dalje. Jaz sem zelo preprosto osebo. Jaz po svoj prosti čas v bistvu posvečam svojemu sinu. On je zdaj v tej zgodnji puberteti, potrebuje še nekaj... Velik časa rabim. Ja, ne, jaz moram tukaj povedati, da ima krasnega očeta. Moj bivši partner, sva sicer ločena, ampak Damjan je fajn, krasen oče in tukaj se mi zdi, da mi izredno veliko pomaga. Se pravi, ker ni enostavno mati samohranilka biti zaposlitvijo, ki zahteva od tebe, tudi, se pravi, ne samo ta krajša potovanja, ampak ogromno nekega dela in tako naprej. Otrok pa v 8. razredu vendarle potrebuje zdaj red in se mi zdi, da gre zahvala, no, tako njemu kot njegovi partnerki in jaz sem, če sem nekaj ponosna, res v svojemu življenju, sem na to, da mi je uspelo, se pravi, iz nekega odnosa, ko sva odšla, zgraditi neko prijateljstvo in da to res traja. Tako, to mi je zelo fajn. Pa si stroga, mama? Ja, če vprašate mojega sina, ja. Ampak ne vem, če sem, mogoče zahtevam, jaz zahtevam red, ne. Pri fantih je pa to toliko težje, sploh pa, kaj svoj svet, to tisoč stvari pozabimo. Ja, sem zahtevna, ja, seveda. Ne? Pa kaj zanima numerologija? Ali zasovraža številke ob tem? Ne, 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 to sploh ne. Ampak to on se mi zdi, da to jemlje čist nekega drugega zornega kota. Mene jemlje nikoli, se pravi, kot numerologinjo. On je izreden, res, on pravi, da bo ali pri National Geographic ali karkoli, želi si na biotehniško fakulteto v prihodnosti. Zdaj je zvedel, da mora najprej na gimnazijo, tukaj ga malo skrbijo točke, ne? Ampak, se pravi, vse, kar je povezano s plezilci, vse, kar je povezano z naravo, vse, kar je povezano s temi stvarmi, je pa on v bistvu tukaj doma naravoslovc, tako hud. No, super. Kaj pa moški, Karin? Zdaj, omenila si bivšega partnera, pa njegovo partnerko, ne? Za vseb še pa nisi nič povedala, ne? Pa ja, jaz lahko, mislim, povem, ja, da sem srečna. No, pa tam še 4 minute, tako da veliko boš povedala. Ne, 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 jaz sem srečna, ne? Sej na poteh, dokler iščeš tisto svojo pravo osebo, sorodno dušo, naletiš seveda, ne, oziroma ali pa narediš tudi kakšen kiks, ampak jaz sem zdaj v obdobju, no, ko te stvari fajn so. Fine so, super. Pa ja. Kaj, si tudi, kako bi rekel, sama sebi napoveduješ? Ne, mislim, jaz sama sebi... Ali greš kolegici, ki je numerologina, ne? Češ, ona je astrologinja. Astrologinja, pardon. Ne. Ja, ne, to je zanimivo. Jaz sva 16 let prijateljici, nikoli nisva šle tako ven na kavo, sem jo že palala, recimo, ko je mogla k očetu v Trst, iti v bolnico in tako naprej. Ko se potrebujeva, sva tukaj. Ko imava seanse svoje, sva, ne. Ampak to prijateljstvo je ena taka posebna vez. Ona meni, jaz njej. Sam sebi izredno težko napoveš. Tudi recimo za Tita, ne, jaz že vidim številke, ampak
Se pravi, to je pa ta malo strah, ne? Kaj pa če, ne? Ampak jaz potem kar obrnem pa naredim lepe stvari. Tako da jaz sama sebi predvsem, glede na to, da zdaj vendarle moj posel zahteva nek tempo, se pravi poslovnih odločitev, ki morajo zdržati neko težo. In tukaj se mi zdi, da sem zelo natančna tudi jaz zdaj postala, kdaj podpišem kaj, kdaj se karkoli dogovarjam. Pri drugih stvareh pa ja, njo vprašam. Ja. Kaj, le, zdaj tik pred koncem, le, malo te bom vsem prosil, no? Malo bom izkoristil priložnost, ker si zdaj tukaj, pa je zdaj december, pa tako, no? Kaj bo zdaj z nami prihodnje leto? Ja, hvala Bogu, da pridemo pod številko 8, ne? Tam nekje od konca maja 2000... Si bo z nami, govorimo Slovenije. Ja. Konec maja 2015. Prve spremembe, se pravi prve neke vidne spremembe. Je pa zanimivo, ne, ko sem se ukvarjala z rojstnim datumom doktorja Mira Cerarja. Kaj 8 pomeni, kaj 2, 1, 5, kako to si štela? Ja, osmica, ne. Ampak recimo dva zelo pomembna človeka v naši državi, ne, poleg doktor Mira Cerarja, seveda zdaj tudi gospod Janez Janša, oba zelo zanimivimi številkami, ne. In jaz se tukaj vendarle na nek način si želim, da se bo še dogodilo nekaj, ker se bo februarja 2015 zagotovo, kar bo pretreslo Slovenijo, ampak februarja 2015. Ja, nujnost samo zato, da se bodo maja potem lahko začele, konec maja, stvari postavljati nazaj. Nikoli več pa ne bo tako, kot je bilo 3 leta in pol. Ne, 3 leta in pol, res, nekateri zdaj mogoče opažajo samo v tem letu, ampak vse to je plod vsega tistega že prej, tako da malo je še potrebno potrpeti, no? Malo bi rekla. Ampak zdaj, ne možeš pa nič kaj bolj konkretno povedati za februar 2015, da se bo nekaj zgodilo? Ja, takrat, če se ne bo zdaj nek čudež dogodil gospodu Miru Cerarju že v decembru mesecu, glede na to, da sem jaz tudi javno napovedala, kako bo ta njegova pot šla od trenutka, ko so bile volitve, do trenutka izvolitve njega kot za predsednika vlade. Vse te stvari se zdaj že dogajajo. Če se mu ne bo nekaj zgodilo tam okrog 15. 12. nek čudež, se pravi, da ga bo nekaj potegnilo gor, ker mi vendarle se lahko dogodi tudi ta faktor, potem je februar tudi padec njegove vlade, ne? Zato ker stvari se zdaj le zelo peljajo v to smer. Ampak to je zdaj numerološka ocena ali je to tvoja politična ocena? Ne, to je numerološka ocena. Jaz za posameznika vendarle lahko dam tudi napoved, za njega sem jo dala v trenutku, ko je bil sprejet za predsednika vlade. Ampak ta politična igra, ne, to je en velik peskovnik, v katerih te tortice zelo padajo. In prej predno se bo zavrtel ta zadnji krog teh tortic, se mi zdi, da je potrebno še nekaj časa, bo pa to zelo burno, zelo intenzivno, no, in tukaj seveda državljani smo mi tisti, ki na koncu plačamo, ne. No, pa nažalost smo mogli končati s politiko, no, jaz drugače končal, želim ti veliko uspehov v Ameriki, ne, pa še veliki zdaj VJK, ne. Predvsem to, hvala lepa za povabilo. Hvala, da si prišel v studio, da je gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse, vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, kjer je Bojan tudi požar. Hvala.